Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Pa je prišla pomlad in z njo obilo dobre volje, pozitivne energije, lepih misli. So pa dejanja in geste, ki ne poznajo letnih časov, ampak so vedno aktualna. Med njimi je tudi zahvala. In prav o tej bom govorila danes. Že takole na začetku imam za vas en zanimiv izziv, najprej vprašanje, potem izziv oziroma predlog. Kolikokrat se v enem dnevu zahvalite? 5-krat, 10-krat, morda 50-krat? In koliko zahval prejmete v enem dnevu? 1, 5, 10, morda tudi 50 ali nobene? In ja, naj bo ta izziv, naloga, predmet, da si poskušate v enem dnevu to zapisovati, šteti, torej ozavestiti. Vse tiste besedice hvala, ki jih v različnih oblikah prejmete. V zapisani, v govorjeni, v navadni pošti, prek elektronske pošte, v živo, neposredno, torej ali po telefonu. In poskušajte tudi vi biti v sredini na to, da se zahvalite za to, kar si pač zahvalo zasluži. Naj že na začetku razrešimo dilemo. Zahvala ne pozna hierarhije, ne pozna starostnih razlik, protokola, ne pozna socialnih statusov in tako naprej. V vsaki situaciji, vsakemu človeku, vsakem trenutku, če seveda je to takrat umestno, rečemo hvala. Zahvala je pomembna tako v zasebnem kot poslovnem okolju. V marcu, ko smo praznovali kar nekaj takih lepih posebnih dni, v mislih imam dan žena, pa tudi dan mučenikov seveda, potem pa tudi tako zelo lep praznik, materinski dan, takrat je verjetno bilo nekaj več zahval. Ampak, kot sem rekla, zahvala ne pozna letnega časa in tudi ne praznikov, ampak naj bi res vedno jo imeli s seboj v tej svoji življenjski, bom rekla, torbici. Če se najprej posvetim predvsem poslovni zahvali, je izjemno pomembno, da se znamo zahvaliti, da se zahvalimo na pravi način, v pravem trenutku. Največkrat seveda to naredimo ustno po nekem dogodku, recimo smo na neki prireditvi, na katero nas je nekdo povabil in se ob koncu, na primer, gostitelju zahvalimo za to povabilo, za ta dogodek. To je potem ustno, takrat je pomembno seveda, da je to očesni stik, da je nasmešek, da je neka utemeljitev, skratka tudi nekaj širše teh vljudnostnih besed in utemeljitev zakaj. Zahvala nam zelo veliko pomeni, priznajmo. Radi jo prejmemo, radi jo slišimo, seveda je pa prav, da vemo, da je to oboje stranski proces in da jo znamo tudi mi deliti drugim, kadar seveda še enkrat pravim, je to na mestu. In zahvala v poslovnem svetu se zagotovo pod mizo ne vala. Torej, ta ustna zahvala, mislim, da z njo niti nimamo toliko težav in da na njo pravzaprav ne pozabljamo v poslovnem okolju, da se zahvalimo. Je pa izjemno pomembno za neko nadaljnje poslovno sodelovanje, za ustrezne poslovne odnose, za uspešnost na tem področju, da ne pozabimo na to, kar nam je nekdo naredil nekaj lepega, dobrega, nam pri čem pomagal tudi kasneje, kar pomeni, da recimo, ko pridemo z nekega sestanka, z nekega predavanja, kamor ste morda bili povabljeni kot predavatelj, neke prireditve, kjer ste bili kot gost, kot slušatelj, da se zahvalite tudi kasneje. To sicer ne pomeni čez en teden ali en mesec, ampak v roku dne, dveh ali treh, odvisno zdaj tudi kateri dan v tednu to je, ali je potem takoj konec tedna in je to na petek, zagotovo je takoj nekaj dni več, ampak vendarle ja. V poslovnem okolju je zelo lepa gesta, čeprav opažam v slovenskem poslovnem prostoru, da redka, da se tudi pisno potem zahvalimo. In zdaj, ko že govorimo o pisni zahvali, sta dve možnosti. Ena je tista, ki je hitrejša in za katero porabimo manj časa in energije. To je v elektronski obliki zahvala, se pravi, da se zahvalimo
po elektronski pošti, lahko takoj, ko pridemo z tega dogodka ali pa, kot sem rekla, recimo naslednji delovni dan. No, druga, ki je v poslovnem okolju veliko bolj čislana, zahteva pa malo več truda, časa, energije, pozornosti, je pa klasična zahvala na papirju, ki je takšna ali drugačna oblika, ampak vendarle, da se potrudim in to zahvalo pošljem po navadni pošti. In zdaj sta spet dve možnosti. Ena je, da to natipkam, se podpišem lastnoročno in pošljem naslovniku, tudi lepo. Druga možnost pa je, da napišem lastnoročno to zahvalo in ta ima še dodano vrednost, ker dejansko naslovniku sporoča, ja, z mislijo na nas, je to naredila, torej ima neko res dodano vrednost. Zdaj ta zahvala, če govorimo o klasični obliki, je lahko seveda na A4 belem papirju, A4 velikosti, z vašim logotipom, torej logotipom vašega podjetja. Lahko pa date prav ta namen delati posebno obliko, posebno tako imenovano besedilno vrsto, imenovano zahvalnica, sicer nek neologizem. In je ta tudi, jaz imam svojo v takšni obliki, zato da je za Amerikanko. In tu lahko potem napišete ročno to svojo zahvalo, se podpišite na tej zahvalnici, na tej moji recimo je neka misel, ki me vodi skozi življenje, tudi skozi poslovni svet, potem logotip in pa seveda ključni podatki, na katerih sem dosegljiva. In ko na ta način nekdo prejme zahvalo, je to sestavni del nadaljnega vtisa, ki si ga človek poslovnež ustvarja o vas in lahko tudi pomeni dobre temelje za nadaljne poslovno sodelovanje. Tako, seveda je zahvala pomembna tudi v zasebnem okolju, o tem morda kdaj drugič, ker je spet ena posebna, kar široka tema, ampak danes sem se osredinila na to poslovno in res zahvalite se. Kaj ti govorim iz lastnih izkušenj, veliko krat se zgodi, da me nekdo za nekaj prosi, to naredim, mu pošljem, potem pa ne dobim nazaj tiste besedice hvala, pa ne zato, da bi zdaj z njo jaz rasla, bila bolj važna, ampak gre za to, da je to povratna informacija, da je to potrditev. Aha, moje sporočilo je prispelo do naslovnika. Kajti kljub temu, da je ta sodobna informacijska tehnologija tako zelo razvejana, se zgodi včasih, da zaide v nezaželeno pošto naše sporočilo, ali da sem pozabila odgovoriti, ali da mi je ostalo pomotoma, ker me nekdo zmotil med tem procesom pisanja v osnutku, recimo in tako naprej. In je to potem tudi sporočilo, ja, človek je to prejel in ta zahvala ima torej pomembno sporočilno vrednost. Torej, še enkrat naj vas spomnim, izziv za en dan v naslednjem tednu, štejte, kolikokrat se zahvalite, pa tudi koliko zahval prejmete. Želim vam vse dobro do našega naslednjega snidenja, to bo že čez en teden.